Zdravo, Urška tukaj. Danes strežemo lososa, šparglji in kremasto polento. Preprosto in okusno. Ker je tole kosilo res hitro gotovo, 30 minut in je to to, si najprej prižgemo pečico. Na 200 stopinj Celzija, ogrevanje zgoraj in spodaj. Malo pokapljamo z oljem, da ne bo losos direktno na papirju zapekel. Fileje lososa obrišemo do suhega, da se potem lepše zapečejo. Dodamo še šparglje. Jaz rada šparglje namočim takole v kozarec, da potem ostanejo dlje časa sveži. Seveda jih hranim v hladilniku. Veliko špargljev, ker mi imamo radi špargljev. Zdaj več nemam placa, kamo naj da jim razporedimo, ker se vsi lepo enakomerno zapečejo. Uporabite lahko tudi cele špargljev, jaz imam rajše vršičke. Iz stebla pa lahko pripravite čudovito juho. Skoraj smo že gotovi, pripravimo samo še odejo. Potrebujemo drobtine. In pa parmezan ali grana padano sir. Lahko je nekje pol-pol. Zdaj pa še začimbe. Jaz bom dodala samo poper in pa malo rdeče paprike. Čisto malo. Lahko bi dodali tudi česen, ampak jaz bom dodala samo še malo limonine lupinice. Tudi peteršilj lahko dodamo. Vse skupaj premešamo in obložimo našega lososa in šparglje. Še prej pa sol. Ne pozabimo soliti. Lososa in pa šparglje. Pokapljamo z oljem šparglje. In prav tako lososa. Malo lahko razmažemo, da se lepo enakomerneje zapeče. Olje poskrbi za hrustljavost. Na šparglje damo še čisto malo mocarele, toliko, da se stopi in da bo potem bolj cheesy. Malo bom še poprala. Ko se bo tole zapeklo, bo tale odeja poskrbela, da bo lososovo meso spodaj lepo sočno. Za malo kisline. Zdaj pa gre vse skupaj v pečico za 15 minut. Pečemo na srednjem nivoju. Ta čas, ko se naš losos peče, mi pospravimo in skuhamo polento. Šalotko samo na grobo malo narežemo. Potem jo pa še na hitro popražimo na malo olivnega olja. Malo solimo, da se šalotka zmehča. Tako se bo tudi hitreje razpustila. Postala bo sladkasta, posteklenela bo, ne bo pa rjava. Evo, dodamo vodo. In takoj solimo. Počakamo, da voda zavre in skuhamo polento. Jaz imam rada mehko polento, takšno kremasto, zato jo kuham v razmerju 1:5. Torej, 5 lončkov vode, 1 lonček polente. Kolikor želite bolj trdo, kompaktno polento, pa jo lahko kuhate 1:3 ali pa 1:4. Voda že vre, dodamo polento. Jaz, ko dodajam polento, ves čas mešam, da ni grudic potem. Pa hitro zmanjšamo ogenj
in jo skuhamo na nizkem ognju. Približno 3 minute se ta kuha. Evo, ko se takole zgosti in je že skoraj kuhana, dodamo še maslo, da bo lepo kremasta. Ena rezina za me, druga za moža, tretja za Maksa in četrta za Mašo. Jaz rada skuham malo več polente, ker potem zjutraj jo lahko pojem za zajtrk. Z jajcem, kislem mleku ali pa prelito s hladnim mlekom. Polenta je kuhana. Kak pa stojimo z lososom? Glejte s korico. Še par minut in je gotovo. Šparglje lahko malo pokapljamo z limono. Kombinaciji lososa in špargljev sicer bolj paše sivi pinot sauvignon, ker pa imamo mi danes tukaj lososa z zeliščno skorico in citrusi, pa postrežemo ta sauvignon. Zdaj pa poglejmo, če je losos res sočen. Glej to. Se vidi? Glej, kako se fajn svete. Še enkrat brežem, ajde. Glej, kako gre narazen. Malo šparglja. Evo pa lososa. Ne rabiš govoriti, lahko samo ješ. Ker tole je. Mehak, sladkast losos, kremasta polenta, hrustljavi šparglji z malce grenčine in kislina limone. Dober tek. Deca, gejst!